Živijo, evo, dobrodošli nazaj. Danes imam za vas eno malo drugačno primerjavo. Primerjava ne bo med pečicami istega ranka ali na isto gorivo, ampak imam kar dober razlog, da vam to predstavim. Če pa vas zanima več, pa ostanite z mano. Pa začnimo z videom. Na levi strani imam pečico znamke Grillmeister. Bila je na voljo v poletnih časih v trgovinah Lidl, cena pa je bila samo 120 evrov. In to je tudi razlog, zakaj sem se odločil, da posnamem ta video in zakaj sem pečico kupil. Na desni strani imam Gloven Dragona. Zakaj sem se odločil za to pečico, je zato, ker je nekje približno iste velikosti, je pa enkrat dražja in sicer danes boste za njo dali 390 evrov. Torej, pečica Grillmeister na prvi pogled izgleda kar kompaktne izdelave, in da je prašno barvana, ima vratca, s katerimi lahko zadržujemo toploto v peči. V peči imamo notri pica kamen, ki je dimenzije 30x30 cm, debelina je 1 cm. Potem na vrhu pečice imamo termometer, s katerim merimo toploto zraka v pečici, in pa dimnik, ki nam omogoča uravnavanje toplote z loputico na vrhu. Pečica ima tudi ročaj, s katerim lahko pečico prenašamo, in pa 4 noge, na katero se pečica postavi, torej da lahko postavimo pečico na katerokoli površino in s tem ne segrevamo same površine. Na zadnjem delu imamo kurišče, torej ta pečica je na oglje ali na pelete. Samo kurišče mi na prvi izgled izgleda kar ok, ampak po mojem mnenju zelo premajhno, da bi ta pečica dosegla 400 stopinj v 15 minutah, kakor so to oglaševali v reklami. Na drugi strani imamo Gloven Dragon. Gloven Dragon je izoliran z izolacijskim materialom zgoraj in spodaj. V pečici imamo 20 mm korderit. Pečica je velikosti 33x35 cm, torej za nekje 13-inčno pico. Ta pečica je na plin, ima plinski gorilnik z močjo 7 kW. Na gorilniku je ventil za uravnavanje toplote ter piezo vžig. Sama teža pečice je 15 kg, cena pa je 390 evrov. Malo dražja, ampak jaz mislim, da se splača dati malo več za pečico, da potem ne kupujete čez pol leta spet nove. Po mojem mnenju je 120 evrov za pica peč zelo malo. Pica peči so nekje od 200 pa gor do 700 evrov. 700 evrov je že res tisti kvalitetni razred, kjer dobite zelo dobro peč. Je pa seveda odvisno od posameznika, kolikokrat uporablja peč in koliko pic bo spekel v njej. Ok, napočil je moj najljubši čas videa. Torej, prižgali bomo pečice in v vsaki pečici spekli po eno pico. Pica bo margarita, zato da bo primerjava dosti natančna. Katera pa bo boljša, pa bomo videli. Tako to izgleda. Notri imamo pelete, samovžigalno volno, ter pa en kos lesa. Mislim, da bo malo brez zagorelo vse skupaj. Potem prižgemo samovžigalno volno. Kurišče previdno vstavimo noter. In to je to. Opazil sem tudi, da oglje oziroma žerjavica pada dol iz kurišča. Torej tu, kjer vidite, kjer je žerjavica. Zdaj, če se te žerjavice dosti nabere, je nevarno, da začne žerjavica padati ven, ker to je pač odprtina, ni nič zaščiteno. In je fajn, da imate kaj podloženo od spodaj, kar ni lesenega oziroma kaj se lahko zakuri. Torej, termometer na pečici nam kaže približno 320 stopinj. Koliko pa je temperatura kamna? Temperatura kamna je 190 stopinj po približno 5 minutah. Torej, ta termometer nam kaže toploto zraka v peči, ne pa temperature na kamnu, kar je dejansko bolj pomembno za peko pice. Poglejmo, koliko stopinj je še v Gloven Dragonu. Torej, po približno 5 minutah imamo na sredini kamna 260 stopinj. Ok,
Pa pogledamo, koliko stopinj je po 10 minutah v Gloven Dragonu. Na sredini kamna imamo 325 stopinj, medtem ko v Grillmeisteru imamo 241 stopinj. Po 10 minutah bom preveril, kakšno je stanje v korišču v naši pečici in doložil, vidim, da kar lepo gori. Jaz bom vseeno doložil še eno trsko. Ok, pa izmerimo temperaturo po 15 minutah. V Grillmeisteru imamo 236 stopinj, v Gloven Raptorju pa imamo 450 stopinj, 454 stopinj. Tako da vidite, pač pečica je brez izolacije oziroma ima samo zračno izolacijo, dosti vročine izhaja ven iz vseh strani in peč se enostavno ne more segreti, tako bi se mogla za pravilno peko pice. Načeloma bi se lahko pekla v njej kakšna New York style pica, za katero je bolj potrebna počasna peka in nizke temperature. Za napoletano pa dvomim, da bo to šlo spet. Grillmeister počasi razpada od vročine, vse je majavo oziroma se več ne prilagaja, tako kot bi se moralo. Probal sem še malo naložiti peletov gor, da bi dobil vročino, ampak se je enostavno začelo vse kaditi, ker so se najbrž peleti zdaj vžgali. Probamo počakati še kakšne 10 minut, pa bomo videli, če bo prišel do tiste temperature. Jaz močno dvomim. Mislim, kar se tiče dizajna, so zelo lepo dizajnirali, pečica je res izgleda lepo, ampak funkcijsko je katastrofa. Poglejte, od vročine se je zadnja stena pečice pognila in dejansko korišče zdaj ne paše več noter. Enostavno se je toliko podalo, da se ne more več lepo zapreti. Toliko o tem, da je date za pečico 120 €. 280 stopinj, še vedno to definitivno ni niti približno za peko napolitanske pice. V Gloven Dragonu pa imamo 460 stopinj, tako da jaz si bom kar spekel eno pico, medtem ko se Grillmeister segreva, ker sem že malo lačen. Lahko lepo vidite, kako se pica dviguje iz vseh strani. To pa zato, ker ima gorilnik značilen Gloven Rolling Flame, ki pripomore k temu, da se topel zrak razporedi po celotni površini oziroma po celotni prostornini pečice in tudi skrbi za idealno cirkulacijo vročega zraka. Tudi dno je zelo lepo pečeno. Enostavno vam hočem pokazati, kakšna je razlika torej v poceni pečici pa v malo dražji, da se splača malo več vložiti in enostavno uživati v peki pice še par let, ne pa samo 10 minut, kakor sem jaz danes z Lidl pečico. Skorja se je spekla res fenomenalno, zelo je hrustljava in mehka, dno pice je tudi pečeno. To pa je to, jaz vam več ne morem pokazati oziroma povedati, vi se sami odločite, ali boste kupili pečico za 120 € in prišparali, ali boste kupili pečico za 400 €, malo več vložili in uživali še veliko let naprej. Torej, kakor ste videli, smo naredili primerjavo med poceni pico pečjo in malo dražjo pico pečjo, oziroma pec za pico, ki stane 120 €, je zelo, zelo slaba, ne glede na to, koliko stane, kako izgleda od zunaj. Jaz osebno je nisem mogel držati na 280 stopinj, kaj šele na 300 oziroma 400, pa sem vmes nalagal in pelete in drva. Mogel sem še enkrat zakuriti, ker se je ugasnilo. Med segrevanjem pečice so vratca dol odpadla dobesedno sama, ker so se vse skupaj podalo in zvilo od vročine. Tako da jaz sem res šokiran, da dejansko so prodajali tak izdelek in pa da so ga dejansko nekdo kupil. Ker definitivno ne morete speči v tej pečici
napoletanske pice, kaj šele karkoli drugega. Na drugi strani pa imate Gloven Dragona, ki stane za polovico več kot ona pečica, mogoče malo več, ampak boste priskrbljeni za več let naprej. Lahko boste tudi kot začetnik osvojili peko pice in potem tudi s peko pice nadaljevali. Ne boste rabili še kakšne boljše peči, torej ne boste rabili kupiti še novo peč, oziroma jo boste kupili šele potem, ko boste res napredovali in boste želeli peč, ne vem, po 10-15 pic 4x-5x na teden. Ali pa če se odločite potem za kakšno večjo peč, 16-inčno, 20-inčno in tako dalje. Sami ste videli, da se je dalo v Gloven Dragonu speči pravo napoletansko pico. V pičih 15 minutah se je peč segrela in pico smo spekli v 90 sekundah. Jaz mislim, da je to dosti dober dokaz, da se splača v pico peč vložiti, ne pa kupovati nekaj poceni in potem biti razočaran, kaj šele, da se poškoduješ oziroma da se vam kaj zakuri. Zadaj tisto korišče je zelo nevarno, da vam kakšna žerjavica ven pade in potem na les ali kakšno gorljiv material in se vam vžge. Mislim, da več kot to vam ne morem pokazati oziroma povedati. Odločitev je vaša, upam, da se boste pravilno odločili. Adijo.